Tudi tiste ekipe, ki sicer ne igrajo v dveh elitnih tekmovanjih, torej v Ligi prvakov ali v Evropskem pokalu. In to je lepa priložnost za Triglavane, da na tovrstnih turnirjih, kot je ta v Kranju, dobijo izkušnje, da se lahko potem toliko bolj ekvivalentno merijo z ekipami recimo v Challenger Cupu. Ja, ta Challenger Cup je zelo zanimivo, to je neka nova noviteta, kar je zelo zanimivo za te klube, ki se trudijo biti zraven najboljšimi in več takih tekem bojo dobili, skozi bojo bili boljši. Tako da jaz vidim to samo dobro za posebej ta evropski vaterpolo na klubskem nivoju. Takole se začenja torej še četrti obračun za kranjske Triglavane. V četrtem krogu nasprotnik zasedba Honveda iz Budimpešte. Tokrat Madžari tisti, ki bodo začeli s prvim napadom pri Madžarih, sicer kopica tako tujih kot tudi madžarskih vaterpolistov, kapetan Hosnjanski pa tisti, ki ga bomo zagotovo spoznali med samim obračunom. Prvi napad sedaj je dobro ustavljen. Ja, te lahko pričakujemo od Madžarov isto, tako kot smo včeraj videli od Francozov, da bojo stisnili pressing. Tok časa bojo držali pressing, dokler se ne bo naš center postavil na pozicijo, potem se bojo potegnili v cono. Tako da... Napad Triglavanov lepo bi bilo seveda, če bi Kranjčani prišli do vodstva. Ja, tule pa so hitro Madžari z odlično obrambo pokazali, da ne bo niti prostora za zaključni strel. Ja, hitro je zmanjkal časa v napadu, žogo smo vrgali v aut, s tem smo se potegnali vsi nazaj, da ne dobimo te rekontre. Poglejmo še en napad za Madžare. Odlično, Jure Beton. Veliko sva govorila torej o dobri obrambi Triglavanov, o tem, kako pravzaprav, kar se samega obrambnega dela tiče, Triglav lahko meri moči tudi z najboljšimi, ampak kaj narediti v primeru napadov, kako biti bolj učinkovit, kje je mora biti še rezerva. Včeraj recimo na tekmi, ki sva jo pospremila proti Štrasburju, je res manjkalo nekaj sreče, nekaj zbranosti pri realizaciji. Enostavno moraš biti 100-odstoten pri vsaki priložnosti, ki se ponudi. Ja, jaz verjamem, da strokovno si se zmenil, da je obramba tisti element, ki mora biti 100% zbranost in veliko moči je dajo obrambo, je pa treba vedeti, da je to zelo neizkušena ekipa še, ki jim verjetno pa veliko moči zmanjka v napadu. Ampak s tem si nabirajo izkušnje, pridobivajo se seveda tudi moči. Ja, tole tako je Madžari s hitrejšim plavanjem do prednosti tako igralca kot tudi zadetka. Poglejmo še enkrat. Ja, tukaj se vidi jasno, da je naš center odzadu stal, da je lovil nismo mogli pokriti. S tem, da bi lahko še en igrač, ki se že njihov igrač vračal nazaj v brambo, bi lahko stopil vmes in napadil tega igrača, da ne bi prišel tako do lahkega strela. Peter Sugar, strelec prvega zadetka za Madžare, za ekipo Honveda. Včeraj na obračunu s Telimarjem brez zadetka. Ja, včeraj smo pospremili že zanimivo srečanje, tule brez prekrška. To je ta pressing zdaj, kar stiskajo Madžari naše. No, zdaj se že povlačijo nazaj v cono. Še 15 sekund je ostalo za napad, odlična podaja in ja, takoj so bili trije na našem centru. Lepa podaja, prišla je na roko, ampak bili so igrači zelo blizu, da smo to žogo kar pobrali dol z roke. Ni bilo časa za drugi pomislek, takoj bi bilo potrebno sprožiti, če že v tem primeru, kar je seveda precej teže narediti kot reči. Napad znova za Madžare. Spet nekaj težav z vračanjem. Blizu so lahko postavili svoj napad Madžari. Podaja na centrski položaj in tam izključitev. Izključitev Paunoviča. Priložnost torej za 20-sekundni napad Madžarov z igralcem več. Dobra obramba Triglavanov, ni bilo veliko prostora za zaključek. In ostaja torej pri prednosti zadetka za ekipo iz Budimpešte. Nov napad med tem za Triglavane, vodi ga Enej Potočnik. Težka podaja Eneja Potočnika. Te podaje bomo mogli mirkati, ne moramo se spustiti z njimi v boju, posebej v plavalnem delu, ker Madžari so sigurno bolj pripravljeni, boljši plavalci, in če bomo te žoge stran metali, bojo Madžari prišli do lahkih golov. Ja, tole primer, o katerem govoriš, dobra podaja, a podobna situacija tudi pri Madžari.
Tudi oni so zapravili hiter protinapad, a si lažje privoščijo to vrstne napake in spodrsnjaja kot naša ekipa. Nekoliko dlje se da Jure Beton čaka na prvo podajo. Moramo biti sigurni v napadu, čakati igrača, da se odkrije, pa lepo žogo poservirati naprej. Precej puščajo prostora za našega centra, ki ima skoraj da popravilo tam prostor za odkrivanje. Mora biti tudi taktika Mađarov. Tokrat poizkus, ob katerem se je prvič izkazal vratar Honveda. Polovica te prve četrtine je za nami, nov napad za Honved. Potopljena žoga, pravilo potopljene žoge, tudi center je dobil lepo žogo, samo je igralč. Lepo mu je skočil na roko in mu je potopil kompletno roko žogo, tako da je to žoga za nas. Še naprej Mađari poizkušajo z nekoliko agresivnejšo obrambo. Tule vidimo, 10 sekund praktično ostane za napad Triglavanov, ko so skoraj da vsi blizu vratom in ja, še enkrat ne bo prostora in časa za normalen zaključek. Ja, Mađari stiskajo agresivno, vidijo dvice, da smo mi zelo daleč od gola, smo na 7-8 metrov, center nam je na 4, kar je zelo, zelo to težko odigrati, treba je prijati bližji krila, je treba poriti na 2 metra in probati čim prejšno pozicijo centra dobiti položaj, da prijamo bližji še gola. Med tem Mađari v novi akciji, tam predvsej prerivanja na centarskem položaju, izključitev na strani Triglava in takoj priložnost znova za Honved. Z igravcem več, čudovit zadetek, veliko prostora tokrat za zaključni strel, predvsej bolje so odigrani pri Honvedu kot ob prejšnji izključitvi. Poglejmo še enkrat. Hitro so tole Mađari odigrali, vidite, klele treba je roke dvigan, srednji igravc, ki bo klele mogel še dvigan desno roko, da mora vsaj 3 roke morajo biti v bloku, da se pomaga Juretu. Bendegus Kevi, včeraj strelec 3 zadetkov, tokrat njegov prvi gol na srečanju. Pri Mađarih, kot rečeno, kvalitete zagotovo ne manjka. Včeraj so odigrali zelo zanimivo tekmo s Telimarjem, lahko bi rekli obračun do neke mere celo za prvo mesto. Z izjemo seveda Štrasburja, ki je še neporažen in zasedba Budimpešte je po porazu proti Francozom tokrat ugnala lanskoletne finaliste Evropskega pokala, čimer so si tudi vaterpolisti Honveda že zagotovili nastop v naslednjem krogu, torej v tistem drugem krogu kvalifikacij. Napad Triglavanov, tokrat smo postavili boljši napad in čudovit zadetek. Lep zadetek Aleksandra Cerarja. Izkazal se. Mađari so se potegnali nazaj v cono. Zmirali smo si par podaj, kar je bilo to super. Na levi strani se je igral, že začel vračati nazaj, kar je dal jasno znak, lahko greš na šut in uspešno je zaključil Aleksandar. Mora vas seveda pohvaliti tudi strel, težko bi bilo natančneje meriti, kot je meril Cerar in prvi zadetek torej za Triglavane, ki so znižili na 2-1, hitro izključitev in še predno bi utegnili pomisliti na morebitno izenačenje, so Mađari znova na 2 zadetkih prednosti, tudi ja, poglejmo podajo. Izključen je bil Cerar, ne vem točno zakaj, ni se dobro videlo, to je bila akcija brez žoge, ne bi mogel videti počasom posnetek točno kaj je bilo. Nov zadetek torej za Mađare, ki vodijo s 3-1. Tole še enkrat lahko uživamo v tistem zaključku in zadetku Cerarja. Ne bomo mogli biti v tem presniku zelo agresivni in se odkrivati za žogo. Znova nekaj več prostora za naš napad, nekoliko bliže smo se vseeno postavili tudi v tem napadu in izključitev na strani Mađarov. Dobro, dela Čanča na centru, boril se je brez žoge, breg ga je grabil. To je prišlo do te izključitve. Kako bomo izkoristili igralca več? Brez zaključka v bloku Mađari in ostaja torej pri prednosti 3-1. Rajlič je poskusil z leve strani, lahko bi šla žoga še malo okol, mogoče malo prehitro to zaključil. Treba biti, kot smo rekli, že vsaka tekma mora biti zbrana in... Mađari v novem napadu. Prvič s priložnostjo za 3 zadetke prednosti, tokrat se je znova izkazal Jure Beton.
Včeraj sva govorila res o izjemni predstavi Jureta Betona. Ja, Jure že kaže cel turnir, da je v odlični formi. Stebar obrambe Triglavske, to tudi zdaj že v tej tekmi dokazuje. Ja, včeraj mislim, da 13 ali 14 njegovih obramb, zares se je izkazal kapetan Triglavanov. Medtem nov napad za Kranjčane ob izteku prve četrtine, strel z velike razdalje, ki ga je brez večjih težav obvladal v vratih Mađarov Domonkos Farkaš. Tukaj so Mađari postavili to M cono, moramo biti zelo previdni, ker se sredini igralec pomika nazaj. Dva zunanje igralca obrambi skačeta vmes, srednji sploh ne sme prijeti šuta, ker potem bomo dobili kontra 2-0. Treba biti tukaj zelo previden. Izteka se počasi tudi napad Mađarov, še 10 sekund potrebno bo iskati zaključek in našli so ga Mađari na levem boku. Ja, vidi se utrujenost Triglavano, že zdaj že v prvi četrtini. Turnir je dolg, tekme so naporne. Zadetek Heselsa, tam je pomagal v obrambi na mestu centra Jurij Seljak. Kar so znali izkoristiti Mađari, nekaj več prostora za Benjamina Heselsa in zadetek za Honvet. Še zadnje sekunde v tem prvem delu potrebno bo zaključevati. In ja, uspelo je Triglavanom v zadnji sekundi. Gol Aleksandra Paunovića, lepa podaja Markota iz desnega krila. Tole še enkrat podaja Gostića in zaključek Aleksandra Paunovića. Takole se je razveselil svojega prvega zadetka Paunović in znižal torej na 4-2, kar bo izid po tejle prvi četrtini na tekmi v Kranju. Znova lahko rečeva solidna, ne odlična obramba, a zato toliko bolj učinkovit napad kot Hrvati in vsaka taka prvenstva ti dajo sam plus. Moramo tudi povedati, da smo imeli in na mladinskem in kadetskem kvalifikacijske turnirje, tam se nismo vrstili, so pa te mlajši kadeti, dečki, bili igrali letos na svetovnem prvenstvu. V bistvu je to prva generacija v Sloveniji, ki se je držila tako velikega tekmovanja.
Medtem se je začela druga četrtina na obračunu v Kranju, znova hitrejši v plavanju Mađari, ki so si priborili prvi napad v tem delu igre. Počasi se sicer tudi ta izteka, še 10 sekund je ostalo za njihov zaključek. Takole pa dober strel in ja, fenomenalno znova Mađari, kljub pritisku izteka napada, so si pripravili dober strel in prišli do petega gola na tekmi. Ja, mi smo se potegnili v globoko cono, obranili smo prostor pred centrom, Mađari so lepo stali na nogah, žoga je lepo krožila in srednji igralec je lepo zadel. Kaj je treba biti agresivan v obrambi, z bloki se pomikati proti igralcu, ne smemo biti statični, če ne bojo prihajali do zelo lahkih zadetkov. Znova Mađari z nekoliko agresivnejšo obrambo na začetku te četrtine, podobno so začeli, no sedaj je umik proti centru. Ostalo je še 12 sekund. Še imamo čas. Še je dovolj prostora in časa. Poizkus z velike razdalje, sicer tokrat strani Eneja Potočnika. Ostaja 5-2. Srednji igralec, zelo, ki je bil na strelu, mora biti zelo previden, če mu stojite obrambne igralce tako strani in ga pušete, da gre na strel, to pomeni, da grejo na kontro na 2-0. Treba biti sklej zelo previden. Sreči Mađarom ni uspel ta načrt. Imajo pa zato novo priložnost že za šesti zadetek. In takole so ga tudi dosegli. Treba je pokazati gibanje z roko v bloku proti igralcu. Ne smemo biti statični, treba se premikati proti njemu, da ga odrinemo čim dalj stran od gola. Še šesti gol torej za Mađare, ki vsaj na začetku tega današnjega obračuna kažejo precej učinkovitosti, precej želje. Torej po visoki zmagi, včeraj že na obračunu recimo Honveda in Telimarja. Zmaga torej za Mađare z enim zadetkom prednosti. Zelo tesen pa je bil tudi njihov obračun dan pred tem. No tudi na tistem srečanju samo en zadetek razlike. Predvsej učinkovitejši so bili Mađari na zmagi nad Teraso v prvem krogu, ko so Pance premagali za 4. Zgubljena žoga na desnem krilu, vidite, koliko so Mađari plavalno močni. Tule hiter protinapad, 3-2 in ja, sam bo prišel pred Jureta Betona, Mađari to tudi izkoristil. Ja, zares kakšna hitrost se je tule videla. Ob plavanju z žogom Mađar hitrejši od naše obrambe, brez težav je prišel pred Betona in takole z kakih 7 metrov dosegel 7 zadetek. Zanimiv občutek, da se tu mora biti Mađari, kar se tiče današnjega obračuna, želijo polastiti visoke zmage, če bi recimo ob zaključku ob kakšni razvrstitvi veljala sama gol razlika. No, tule izključitev pri Mađarih in upamo, da bodo Triglavani prekrižali to vrstne načrte Honvedu. Še 5 sekund je ostalo, ko so naši znova prišli do strela, tokrat z levega boka in brani mađarski vratar Farkaš. Se smo kar solidno odigrali, že v zaključek ni bil tako močen. Gustin zna to dober zadet, ni bil glik močno pri strelu, ampak treba je poskušati. Tokrat prekršek v napadu Mađarov. Še predno bi uspeli formirati samo akcijo, so naši prišli torej do novega napada in priložnosti za ta tretji zadetek, prvi v drugi četrtini. Zaenkrat so vse 3 v tem delu dosegli Mađari. Še en prekršek brez izključitve, 14 sekund za napad. Malo podaj danes na samo centersko pozicijo pri nas Mađari uspešno zaustavljajo vse to vrstne možnosti. Zato pa nova bomba z razdalje. Tokrat je prečka preprečila zadetek. Gustin je probal daleč, lep strel, žal vratnica ustavlja to.
Našim niti ne preostane veliko drugega, malo podaj danes na sam centerski položaj, medtem pa še ena hitra akcija, še enkrat Mađar sam pred vratarjem Betonom in še enkrat uspešen. 8-2. To pripušamo, mi v napadu dobimo napake, se ne vračamo pravočasno in Mađari so plavalno zelo močno in se vidi, da prihajajo do lahkih zadetkov, pridejo na kontra 3-2. Treba bo biti tle, bomo rekli v napadu, moramo biti pametni, igrati do konca napada, če ne bomo mogli priti do strela, pa vržemo žogo v Magaru v avt, pa se vrnemo vsi nazaj. Ja, že včeraj si ob tekmi, ki so jo naši odigrali proti Štrasburju, dejal ravno to, če v zadnjih sekundah vidiš, da ni pametne priložnosti za strel, je bolje žogo vreči v avt in se počasi vrniti, da ne prihaja do teh protinapadov. Sedaj so Mađari z dvema hitrima akcijama povečali naskok na 6 zadetkov prednosti in znova prečka. To je 18 sekund, kar se napada, je bilo Rajlič je poskušal. Tle spet lahko Mađari, če se ne bomo pravočasno vračali, bojo Mađari izkoriščali te naše napake v napadu in bojo prikajali spet do lahkih zadetkov. Ja, videl je tam dobro, sicer naš vaterpolist, da je daleč izven vrat ostal Farkaš, a tega nismo izkoristili, medtem pa zapravljena priložnost tudi za hiter protinapad Mađarov. Vprašanje, če si lahko Triglavani privoščijo tekmo takega tempa, kot jo spremljamo tule, kot ga spremljamo tule v drugi četrtini. Ja, jaz bi rekel, kot da ne. In ponavadi vedno igramo pred močnejšimi ekipami, se nekako probamo dogovoriti, da mi rečemo, da ubijamo igro. To pomeni, da jo probamo nekako počasniti, da se ne skušamo v njihov boj, ne gremo v tempo. Ja, po dolgem času je bila tu podaja na centerski položaj, a prekršek brez izključitve. In na koncu, v zadnjih sekundah napada, potem med z velike razdalje, niso tega najbolje odigrali Kranjčani. Vseeno pa tokrat boljše vračanje v obrambo, več časa je bilo in seveda se tu sekunde še kako poznajo. Mađari bodo morali odigrati akcijo na postavljeno obrambo. Kis spodajo na centerski položaj, kjer se je odlično znašel Mađarin. Ja, izdelna moč mađarskega centra, lepo žogo je dobil direkt na roko in to je lahko potem takoj, če so močni centri, lahko takoj tudi nekaj naredijo s to žogo. Seveda v prekršku najstrožja kazen iz 5 metrov bodo Mađari poizkušali priti še do enega zadetka. Odličen strel, tole je neobranljivo strani Eklerja. Njegov 3. zadetek, vse 3 je zadel v tem drugem delu. Takole še enkrat gol Eklerja. Ja, tole bo, kot kaže, najslabša četrtina Triglava na tokratnem turnirju v Kranju. Zaenkrat že 5 zadetkov v mreži Triglavanov v teh 5 minutah. Ja, zelo Mađari kažejo neko obrambo, ki zna biti tudi zelo zanimiva. Čeprav redko vidimo to, da se potegnete 2 igrača v gol. Zanimivo. Treba biti strpen do konca, igramo do zadnje sekunde in potem probamo nekako žogo spraviti. Tu smo kaj najbližji gola in probati zaključiti. Hkrati pa znova priložnost za hitro akcijo in še enkrat mađarska učinkovitost je zares neverjetna. Pravzaprav gre tule pohvaliti Eklerja, ki je znova sam prišel pred Betona. Takole hitro plavanje Eklerja. Tudi spreten pri lovljenju, na to mimo Cerarja, pa tudi mimo Betona za 10. zadetek Mađarov. Ja, iz te napake v napadu se je zgodil spet ta gol in prehiter zaključujemo v napadu. Moramo biti strpni do konca in posebej, če nam bo igral to obrambo z 2 igrači v golu, imamo žogo praktično do konc napada in se zaključuje v zadnjih sekundah. Upajmo sedaj na uspešno akcijo. Triglavano znova Mađari s tole zamislijo z 2 igralcema pred vrati oziroma kar na golovi črti. Še 8 sekund imamo, da bo potreba počas se spripraviti na strel. To vrstna postavitev tudi omogoča ravno to, kar smo videli. Ukradene žoge in pa proti napade.
nekaj, v čemer so Mađari v tem trenutku močni, hkrati pa ne vem, če je potrebno takšno tveganje, kot si ga sedaj privoščijo Mađari s tema dvema vaterpolistoma v golu, z močnejšo čvrsto obrambo bi tako ali tako tri glavane nadigrali, tule še ena lepa poteza in nemočen je beton ob tovrstnih poizkusih. Ja, vidijo mađarsko kvaliteta, moč plavanja, takoj, ko so žogo dobili, grejo vsi šest igralcev, gre močno kontro, prva linija, ki gre proti našemu golu, je pa se vidi, da so kar peni za njih, tako so močni. Ja, med tem je minuto odmora zahteval Krištof Štromajer. Dogovor torej pred zaključkom tega prvega polčasa za res vrhunska predstava Mađara v tej drugi četrtini. Pokazali so vse tisto, kar krasi vrhunske vaterpolistične ekipe. Ja, Mađari so vele sila, mislim, da Honved Budapest lansko leto, v lanskem letu osvojil šesto mesto v državnem prvenstvu. To pomeni, da imajo še močnejše klube. Tako da so izvrstni vaterpolisti. Ja, vsaka ekipa iz teh vaterpolističnih velesil, ki nastopa v evropskih tekmovanjih, si seveda želi dokazovanja in uvrstitve čim više. Lahko smo recimo to v Kranju pospremili za res vrhunske nasprotnike, če že govorimo o državah, kot so Italija, Mađarska, Španija, ne nazadnje seveda tudi Srbija. In težko je meriti moči z ekipami, ki izhajajo iz teh tradicionalno najmočnejših vaterpolističnih držav. Mađari to v tej drugi četrtini prikazujejo 7-0 za Honved v tem drugem delu. Pospremimo sedaj na Patrik Glavanov. Težko je zadeti iz tovrstnega položaja, iz bočnega položaja in še ena napaka ob podaji. Ja, zelo zanimivo je. To redko vidimo, da ekipe postavljajo tako obrambo. In zanimivo, da Štromajer je vzvel timeout točno zaradi tega, da jim pove, kako se morajo postaviti, kako morajo zadevo rešiti. Ampak se vidi, da je to nekaj novega tudi za nas. In... Zanimivo, da ob dveh igralcih manj v samem polju prihaja do takšnega števila ukradenih žog. Torej je sama postavitev zelo primerna in še enkrat odlično delo na centrskem položaju, le da se je tokrat izkazal tudi Jure Beton z obrambo. Pejos je poizkušal strelom, Juretova tretja obramba. Mi pa smo že v zadnji minuti tega prvega polčasa, še naprej upamo na zadetek Triglavanov v drugi četrtini. Najbrž zadnja priložnost za kaj takega podaja na centrski položaj in... Kontra prekršek Paunoviča z glavo nazaj, igrat je nevarna igra in pravilno odločitev sodniška. Še pol minute do zaključka tega prvega dela Mađarom bo ostalo dovolj časa, da pridejo do napada in seveda tudi do kakšnega zaključnega strela. V sreči so se naši sedaj vrnili v obrambo in blizu ukradeni žogi je bil tudi Paunović. Ni bilo zadetka? Ne, žoga ni bila cela noter. Z veseljem bomo vknjižili četrto Juretovo obrambo.
prav na enem takem področju ležimo z mejo z Italijo, Hrvaško, Mađarsko, ki so to vele sile v vaterpolu in nekako pa vidim mogoče problem, ker ni to popularen šport v Sloveniji, ipak živimo v nekem alpskem svetu, so prednosti nek drage, ampak z malimi sredstvi bi se dalo tudi naresti eno dobro ekipo, ki bi lahko parirala tudi na evropskem nivoju. In to se vsaj v zadnjih letih, kot kaže, dogaja. Upamo, da bo ta razvoj kranskega in slovenskega vaterpola še naprej v podobnem usponu kot v zadnjem obdobju. Medtem se je začela tretja četrtina znova z napadom Honveda. Mačari so zares motivirani na temle obračunu tudi v plavanju, lahko vidimo. Na vseh treh dosedanjih četrtinah so Mačari priborili prvi napad, tokrat dobro v obrambi, Triglav do... Justin je vzel lepo žogo, bo je smel z roke. Nov napad torej za Triglavane, prvi v tem drugem delu, ostali smo brez zadetka v drugi četrtini, pa zadetka dva v tistem prvem delu, tokrat dobro obračanje in ja, potopljena žoga. To je to pravilo potopljene žoge, čeprav je Čanč lepo obrnil, od igralec ga je spremljal in mu je lepo skočil na roko in mu vse skupaj potopil. Nov hiter nalet Mađarov, že na začetku te tretje četrtine s hitrim protinapadom. Sreča tokrat tresla se je prečka, a brez zadetka, zato pa tam izključitev. Mi smo naredili menjavo v golu. V gol je prišel Osel. Nejc Osel. To je zelo mlad igralec, mislim, da je letnik 2-5, ki se kali kot še mladi vratar in zelo dobro, da dobiva tudi priložnost na takvo tekmovanje. Ja, tole torej mladi Kot praviš, 17-letni vratar v kranskem Triglavu zagotovo ima odličen vzor v kapitanu Juretu Betonu, hkrati pa lepa priložnost zanj tudi, da lahko takole brani na tekmah proti vrhunskim ekipam, kot je zasedba iz Budimpešte. V temle zadnjem napadu smo lahko videli precej razburjenja strani Krištofa Štromajerja. Zakaj točno je šlo? Kaj ga je zmotilo pri sodniški odločitvi? Nisem točno videl, bil je strel na gol, potem po tem strelu je zgleda prišlo do neke izključitve. Nisem točno bil pozoren, kaj se je zgodilo tam na 2 metrih. Tako da ne moram to komentirati. Tule lahko vidimo še enkrat, tam mislim, da... Po njegovi reakciji... Sklepam, ja, Jan Justin z izključitvijo. Po njegovi reakciji sklepam, da je bilo po nepotrebnem piskanje te izključitve. Tole sedaj Mađari z igralcem več v novem napadu. Znova priložnost je, da kot prvi dosežejo zadetek tudi v drugem polčasu. Lepo odigrano, a odlično tudi v bloku Triglavani. To, da na prave mesto v pravem trenutku mađarski center in 12. zadetek v mreži. Škoda, dobro smo se borili do konca. Tu je strel, obranili smo ga. Žoga se odbila pred srednjim igralcem, ki je samo lahko porinil še v gol. Dobro v bloku najprej Dejan Gostič, na to pa se je torej žoga odokopala znova do Mađarov in 12. gol za Honved. Se kaže torej, da bo to tista tekma, na kateri bodo Kranjčani prejeli največ zadetkov. Prahna se tudi, da potegne biti to najvišji. Mađari še kar ustrajajo v te obrambi. Prav zanima, kako bojo zdaj to rešvali. Znova težave ob podaji na centra. Kljub temu, da deluje, da je tam malo vaterpolistov, pa se hitro pojavijo potem fantje v modrih čepicah, ki hitijo že v novo akcijo. V te akciji, ki jo postavijo v te obrambi mađarski, je treba biti spet na nogah, tukaj igramo igralcev več, hitra žoga. Neverjetno, kako hitro Mađari pravzaprav zaključujejo tudi te protinapade. Vsakič, ko se pojavi kanček priložnosti, takole merijo. Tole bomo še enkrat videli zadetek za 13-2. Moramo pa tudi pohvaliti res natančnost Mađarov. Če so včeraj govorila o odličnih obrambah Triglavovega vratarja, danes niti ni možnosti za kaj takega. Ostaja Jure Beton pri 4 obrambah, Nejc za enkrat še brez obrambe. Kar nekaj časa je minilo torej od zadetka kranskega Triglava, vsaj odkar Mađari poizkušajo tale eksperiment s dvema vaterpolistoma v vratih, našim še ni uspelo zabiti gola. Pa poglejmo novo priložnost. Tule nekako v treh linijah so vsi vaterpolisti.
neverjetno znova. Ja, če pa ne moramo dati gola iz 3-4 metrov, se treba vprašati, najlakše kaj naredimo. Je pa res, da najbrž sam kot vaterpolist veš, da je precej spremenjena percepcija, ko se nekrat znajdeš ne pred vratarjem, ampak pred vratarjem in dvema vaterpolistoma. Nisem prepričan, da je naloga, ki jo imajo trenutno Triglavani, tako lahka, kot bi se sicer meni kot lajeku zdelo. Tule dobro se daj v obrambi do ukradene žoge Aleksandar Paunović. Vsekakor pa tudi jaz pričakujem, oziroma tudi mi pričakujemo uspešno akcijo Triglava, da vidimo, kako se lahko tole zanko, v katero so nas poizkušali spraviti Mađari, sploh razvozla, na kakšen način torej pretentati tole obrambo z vratarjem in z dvema vaterpolistoma v mreži. No, sedaj gre do Mađari nazaj na, recimo temu, klasičen obrambni položaj in poizkus velike razdalje. Ja, vidi se utrujenost, Triglavano. Prejšnjo tekmo so dali velike energije. Se ti zdi, da je mora biti tam postavitev Mađarov v obrambi tudi kakšen način hranjenja moči? Je ob taki postavitvi potrebno manj plavati, biti manj agresiven kot ob običajni postavitvi v obrambi ali ravno obratno? Ne bi rekel. To je en del taktike, ki se jo Mađari pač ali jo probavajo ali igrajo. Sam vidim, da so prvo igrani. Vejo točno, kaj delajo, dva v golu, trije močno skačejo v prvi liniji, en igravc pa skače med zunanjimi dvima in vejo, kaj delajo. Matic Rahne je tam uspešno prestregal podajo, žoga pri Justinu, težka žoga Justina na položaj centra, kjer se je sicer odkrival Gostić, ostaja pri dveh zadetkih kranskega Triglava iz prve četrtine. Znova Honved, hitro pred vrati, Triglava in tule je zadetek za Mađare, za 14-2, Nejco Osu tule ni imel ravno veliko priložnosti za obrambo. Tule še enkrat strel in ja, odbila se je žoga pred oselom, ravno neugoden odboj in nov zadetek torej za Honved. Ja, močen strel je bil to od vode. Precej neugodni to vrstni poizkusi za vsakega vratarja ob odboju. Ja, pa treba povedati, da je Triglav zelo mlado ekipo. Tu če pogledamo letnik, tukaj noter imamo letnika 2-5, 2-4. Tako že to stari otroci 17-18 let nimajo toliko še izkušenj. Na drugi strani pa vseeno številne ekipe s profesionalci. Tako. Znova Mađari s svojo postavitvijo z dvema v vratih. Znova dobro, Mađari pri obrambi. Prav neverjetno, človek ima občutek, da je nekaj več vaterpolistov v modrih kapicah, posotih je dovolj ob taki postavitvi obrambi, medtem še en hiter protinapad za Honved. In znova uspešen zaključek za Mađare, 15-2. Tule bomo videli, kako je uspešno z uplavanjem prišel do prostora mađarski vaterpolist in takole brez večjih težav znova poslal žogo mimo vratarja. Malo center Mađarov se je malo odrival od našega beka. Lahko bi tudi sodnik le piskal kontra prekršek, ampak prekršek je takrat, ki ga sodnik zapiska. Moramo igrati do konca, ne smemo se pač zanašati na to, ali bo pisto, ali ne bo, treba je pač igrati do konca. Znova Mađari svojo običajno postavitvijo v obrambi in ja, tule je nevarnost izključitve. Zanimivo, ob tisti postavitvi, ki so jo imeli v zadnjih minutah, ni bilo nevarnosti za izključitev. Tokrat pa znova priložnost za Triglavane, da z igralcem več dosežejo zadetek. Ali bo to lažje kot ob tisti? Žoga more hitra je tukol, hitna noga. Še 7 sekund. Ostalo je še 5 sekund, dovolj bo sicer za zaključni strel. Izkazal se je tokrat tudi vratar Mađarov Farkas. Hiti sedaj Kevi.
Videli smo že njegove tri zadetke na današnji tekmi, odličen plavalec. Kivis podaja na centerski položaj in tam brez prekrška. Vsi so pogledovali proti sodniku, a Piščal je ostala nima in nov napad bo za kranjski Triglav. Ja, mađarski center je očekoval, da bo se bil stiskal po terc. Mogoče bila kompenzacija iz prejšnje akcije, ki se je odrival, pa mu zdaj tega ni tiskal. Znova torej napad za Triglavane. Justin, dober strel ima z razdalje. To smo danes že videli. In potrebno ga bo prikazati oziroma poslati tole žogo v posest Mađarom, kajti znova je minilo 30 sekund za napad. Vsak, ki bo začela teči še zadnja minuta v tretji četrtini, Mađari pa v napadu preko Heselsa. Najbrž kar precej kompenzacij. Še ena. Rajlič izključen. Še ena izključitev torej na strani Triglavanov. Priložnost za 16. gol Mađarov, hitro žoga na boku. Tole je Kevi. Še ena izključitev. Sedaj Mađari z dvema igralcema več. In na koncu še poljub sreče za 16. gol, žoga je šla preko golove črte, znova Mađari torej uspešni. Ja, še enkrat torej dominantna predstava Mađarov tudi ob temle napadu celo z dvema igralcema več, 16-2. Vprašanje, koliko časa oziroma ali bodo Triglavani v teh 26 sekundah še uspeli sestaviti kakšen nevarnejši napad. Brez zadetka smo ostali v drugi četrtini in vse bliže smo temu, da bomo brez zadetka ostali tudi v tretjem delu igre. Še 8 sekund in še ena odlična mađarska poteza. Jo, nismo zbrani v tem napadu, da bi izkoriščali, da bi prišli do normalnega strela v tej njihovi obrambi. Ja, definitivno so nas s tole obrambo nekoliko presenetili. Ne spomnim se, da bi jo igrali že v preteklih dneh, ko so torej igra tudi tokrat, tule recimo postavi na vaših zaslonih. Definitivno je težje igrati, če imaš 14 vaterpolistov, kot če imaš precej širši nabor, kot ga imajo preostale ekipe. A govorila sva o smerici, ki je odšla oziroma na katero ne more računati Krištof Štromajer in to je seveda posledica. To je največja posledica. Verjamem, da je težko strokovnemu timu to sestaviti pred zdajci ekipo.
Treba je pa videti, da se klet dela, da se ustvarjajo igralci, ampak žal nam pa manjka tista pika na i, da bi lahko te igrači, ki končajo tiste fakultete, da bi lahko še par let jih zadržal, vsi moramo nekak let pol v službe, da se pač vsak nekak prehrani. In tudi klet je pokazatelj tega, da smo praktično amateri pred ostalimi ekipami, ampak tukaj smo, ne damo se, kalimo mlade igrače, in tako je treba tudi ustrajati. Verjamem pa, da bo kdaj tudi prišel čas, da se bo ta tok obrnil in da bomo prišli do nekih sredstev in da bomo začeli graditi neko evropsko ekipo, da bomo imeli močne reprezentance, tukaj je treba čas. Sam treba biti ustrajen, pa ne obupati nad samim sistemom. Ja, pot je že prava, tako kot je prava tudi tale pot za Triglavane v zadnji četrtini do zadetka. Tule je še 4 sekunde z igralcem več za Triglav. Hitro bo potrebno zaključiti tole akcijo, medtem Mađari že v popolni zasedbi. En napad z igralcem več, ki ga Triglavanom ni uspelo izkoristiti. Hiter proti napad pa za Mađare. A takole bodo prišli do nove priložnosti za zadetek in znova Nejc Osel ni imel veliko možnosti, da bi ustavil tale poizkus. Ja, imeli smo igralča več, nismo ga dobro odigrali, skoč smo žogo porivali na stative in nismo bili pozorni v vračanju in da dobimo z igralcem več, ko ga imamo rekontro in da smo zelo, zelo, zelo slabo odigrali to napadu. Še en zadetek, torej za Honved 17 proti 2. Definitivno v takem primeru je bolje znova pustiti žogo in se čim hitreje vrniti v obrambo, kot pa tvegati, kar so storili naši. Tule vidimo postavo na vaših zaslonih, nov zadetek, torej za Mađare, ki so pri 17 golih. Ja, spet ta obramba, nepozornost Justina je ta igrač na zelanjih poziciji s kačemi dvemi. In kontra dveh Mađarov, tule bo znova Osel v težki nalogi. Nalogi, ki je nemogoče, vsaj v tem primeru tako, tokrat Sebastian Hesels, strelec zadetka in 18. gol za Mađare, ki bodo takole Triglavu prizadejali, torej najvišji poraz na tem turnirju. Ja, zanimiva situacija. Redko vidiš, da se daj take ekipe postavijo v tako globoko cono, oziroma, da dva igrača stojita praktično v golu. Žal pa mi pa nismo sposobni to realizirati. Žoga prepočas potuje. Tle morajo največ delati igrači na stativi, se pomikati ven v prazen prostor. Ampak praviš, da to je primer, ki ga ne pomniš, oziroma, ki se ne vidi? Redko se vidi, vidi se, ampak zelo, zelo redko. V primerih, ko igra močnejša ekipa proti šipkejši, v kakšnem primeru si lahko privoščiš takšno obrambo? Tudi igrajo enakovredne ekipe, si tudi to privoščijo. Ok. Zanimivo, med tem priložnost celo za dva poizkusa Triglavanov, kar gre pohvaliti, a obakrat se je izkazala mađarska obramba, enkrat tudi vratar Farskarš. In ostaja torej pri dveh zadetkih Triglavanov in ostaja tudi pri novih hitri kontri. Še en protinapad za Honved, znova Osel v izgubljenem položaju in znova Mađari z golom. Ja, 19 mađari, proti 2. Mađari kažejo še vedno, da so izjemni, izjemni plavalci. Vsako našo napako v napadu kaznujejo z golom. Še enkrat zadetek za Heselsa, ki je znova hitro plaval. Če je bil recimo Kevi tisti v drugi četrtini, ki je pogosto prišel pred našega vratarja Betona, tedaj v tretji Ekler, pa je v četrti to Hesels. Vselej torej s hitrimi protinapadi Mađari do zadetkov. Mislim, da so več kot polovico golov na današnjem obračunu dosegli na seveda nepostavljeno obrambo ob protinapadu. Tukaj se vidi, kako igrač mađarski skače med dvemi zunanjimi igrači, potem pa v parih sekundih kar gre v kontro. Neverjetno, tudi tokrat nam ni uspelo prebiti tega mađarskega trojnega zidu v vratih na čelu z vratarjem Farkasom. Ostajamo torej pri dveh zadetkih iz prve četrtine. Na centrskem položaju Mađar brez podaje nanj.
Toda ogromno časa je še ostalo za napad Mađarov, medtem menjava na centerskem položaju, pa prekršek Cerarja. Dobro, Cerar v bloku. Nov napad za Krančane. Ali nam bo uspelo do konca tega današnjega obračuna razvozlati tole obrambo Mađarov, še enkrat v nekoliko hitrejši akciji, tokrat Triglavani, in Mađari ostajajo pri svoji klasični postavitvi. Potočnik tokrat na centerskem položaju čaka na morebitno podajo. A prekršek brez izključitve, a tole bo poizkus in gol. Tretji zadetek kranskega Triglava v tele zadnji četrtini. Odličen poizkus z lobom in s pomočjo vratnice. Je uspelo Triglavanom, tule lahko vidimo še enkrat. Jaka Grabec. Jaka Grabec, ja. Odličen zadetek Jake. Jaka ni bilo na tistem obračunu proti Valisu. Jako je potem dal v tole začetno postavo strateg Štromajer na včerajšnjih obračunih, danes znova, in Jaka se je izkazal s tem res lepim zadetkom. Jaka je tudi en mlajših igralcev, letnik 2005. Tako da to so otroci stari 17 let, ampak dobivajo izkušnje. Prepričan sem, da mu bo zadetek proti Honvedu ogromno pomenil in da bo lepa motivacija za delo v prihodnje. Tokrat prekršek Mađarov in tole bo žoga za Triglavane. Priložnost, da nekoliko popravijo še vtis Krančani v tej zadnji četrtini. Predvsej veselja je prinesel zadetek Jake Grabca v prejšnjem napadu. Paunović. Justin, z velike razdalje je poizkušal sedaj Jan Justin. Zanimiva postava, Triglava v vodi, zdaj na brzino pogledal. Vidim, Justin je starejši igrač, vsi ostali so pa igrači stari 17 let. Tako da bi igrala neka kadetska ekipa in... In profesionalna ekipa iz Budimpešte. Vseeno lepa priložnost za izkušnje za naše mlade Triglavane, medtem pa nov 20. jubilejni zadetek za Honved. Še enkrat s hitrim protinapadom. Tole zares kažejo svojo moč v plavalnem smislu Mađari. Takole je zadetek mimo Nejca Osela spravil mađarski gol Geter Ekler. ...23, torej za Honved. Sicer sama končna uvrstitev, kot rečeno, ne vpliva ravno veliko na dejstvo, katere moštva bodo igrala v naslednjem krogu kvalifikacij. 16 ekip bo potovalo v tisti drugi del, in sicer po 4 iz vsakega izmed turnirjev, kot rečeno, potekajo turnirji še v Grčiji, v Solunu, pa v Italiji, v Sirakuzi in tudi v Barceloni, v Španiji. Po 4 zmagovalci pa torej napredujejo v tisti drugi krok. Medtem Triglavani z novo priložnostjo, da rešijo tale rebus mađarske obrambe. Justin, še naprej bo priložnost za strel. Še 7 sekund. Sedaj še 7 sekund, Justin do podaje. Dobro, znova v obrambi Mađari in minilo je 30 sekund za napad. Torej, tudi v tem primeru nismo uspeli, vseeno pa tokrat do strela Jan Justin. Ja, v teh bočnih položajih deluje, kot da so vrata dobro pokrita s 3 kompleti rok, hkrati pa na centerskem položaju nikakor ne uspemo zadržati žoge dlje časa, hitro skoči kopica Mađarov na njo in ni veliko možnosti za zaključni strel. Ja, zelo malo prostora pustijo, ampak te situacije treba biti hitre podaje, da malo raztegnemo in da probamo prijeti igrača, ki je na sredini gola, da se malo bom potegne in da proba iz... Ampak, kukor bi naša žoga počas v te situaciji, njihova obramba toliko hitra, kukor naša žoga in lahko oni to pokrivajo. Zato nam tudi žoge prevzamejo in mi moramo biti hitrejši, kot njihova obramba postavljena. Znova pri žogi Triglavani strel z velike razdalje, ki je končal v rokah Mađarov.
še 21. gol v mreži Triglavanov, znova torej po hitrem proti napadu. Vprašanje, ali bo Triglavu tole še uspelo doseči četrti zadetek na temle današnjem obračunu. Nov napad za Triglavane, medtem ko se počasi približuje torej zadnja minuta tekme. Priložnost za zadetek torej ob klasični mađarski obrambi z dvema v vratih in še enkrat žoga varno v naročju mađarskega vratarja. Mađarski trener je zahteval time-out. To bojo verjetno zadnji napad v tekmi in bojo verjetno igravali kakšno akcijo. Ponovat treneri vzamejo tole kar minuta do konca, vzamejo kar time-out in se igravajo za kakšne bolj pomembne tekme, enakovredne tekme, da odigrajo te zadnje akcije. Ja, Mađare čaka jutri, kot rečeno, pomembna tekma proti Valisu, tekma, s katero bodo želeli potrditi tretje mesto oziroma drugo mesto v skupini. Namreč Mađari so v tistem prvem krogu ostali brez zmage proti Štrasburju, preostale tekme so dobili, ugnali so tudi Telimar in zagotovo bo zanimivo videti, na kakšen način lahko torej Mađari pridejo do dobrega nastopa tudi na jutrišnjem obračunu proti Valisu. Valis je danes sicer na prvi tekmi dneva izgubil s 13 proti 10. Uspešnejši so bili vaterpolisti francoskega Štrasburja, ki še naprej ostajajo edini neporaženi na turnirju v Kranju. To se kaže torej, da bodo vaterpolisti iz Francije zasedli prvo mesto na tem turnirju. Honved bo jutri proti Valisu potrjeval tretje oziroma drugo in tretje mesto, Telimar pa bi na tekmi proti Terasi, ki bo danes še na sporedu v Kranju, moral potrditi svoje mesto v izločilnih bojih evropskega pokala. Dobro v obrambi, tokrat Triglavani in podobno taktiko se je sedaj zaželel Krištof Štromajer, torej minuto odmora za dober napad. Da se pripravijo še za ta zadnji napad, da probamo zaključiti tekmo z golom. Priložnost torej za četrti zadetek kranskega Triglava bo še v zadnjih sekundah tega današnjega obračuna. Predvsej stvari torej že jasnih v kranski skupini še pred jutrišnjim zadnjim dnevom. Naj povem še enkrat ob desetih najprej obračun Honveda in Valisa. Na to ob 11.40 tisti obračun, ki nas najbolj zanima med Triglavani in ekipo Telimarja iz Palerma. Ob 13.20 pa še tekma Terase in Štrasburja. V kakšni razpoloženosti bodo Italijani jutri na tekmi proti Triglavanom, pa bo odvisno seveda veliko od tiste večerne današnje tekme, ko bodo Italijani merili moči s Teraso. Tekma, ki odloča o četrtem mestu in o tem, katera ekipa bo še obstala v evropskem pokalu. Pa poglejmo, kaj so si zastavili na Triglavovi klopi v tele minuti odmora, 23 sekund ostaja. Mađari bojo še vedno ostajali v te svoje obrambi. Gramo do konc napada in probamo realizirati to zadetko. Lepo bi bilo, če bi nam ravno v tem zadnjem napadu uspelo razbiti tole mađarsko obrambo. Ne. Toda še ostaja nekaj časa in na koncu znova odlična obramba Parkaša. Ostaja torej 21 proti 3. Mađari so dobili vse četrtine na tem.